hočem živeti v državi, kjer je zdravstvo dostopno vsem, revnim in bogatim. To je biser, ki ga moramo vzdrževati in ohraniti. Marsikaj je bilo narejeno, lahko je še prostora za izboljšave. Vladni podcast GoSee. Dober dan in dobrodošli v 22. epizodi podcasta GoSee, ki ga pripravljamo na Uradu Vlade Republike Slovenije za komuniciranje. Z vami sem Petra Bezjak Cirman, podcast pa lahko spremljate na vseh kanalih, kjer spremljate podcaste in se nanj tudi naročite, da ga nikoli ne zamudite. Z mano je danes vodja Strateškega sveta za zdravstvo, sicer pa v javnosti znan kot velik borec proti korupciji v zdravstvu, dr. Erik Brecelj. Dober dan. Pozdravljeni. Govorila bova trenutno o eni izmed najbolj vročih tem v Sloveniji, to je o razmejitvi zdravstva na javno in zasebno, sprejeti noveli zakona o zdravstveni dejavnosti in ostalih spremembah, ki jih vlada sprejema za izboljšanje zdravstvenega sistema. Že od leta 2006 kot zdravnik opozarjate na težave, javnost pa vas pozna kot neposrednega sogovornika brez dlake na jeziku. Zatorej, brez dlake na jeziku, v kakšnem stanju je trenutno slovensko zdravstvo? Ni tako slabo, kot se trudijo nekateri prikazati. Vse države imajo težave z zdravstvenim sistemom, je vedno bolj dražji, vedno več ljudi zahteva. V Sloveniji ni tako slabo. Predvsem pa važno, da se ne slabša, da se ne sesuva, kar se nekateri želijo, ampak da napreduje, to pa mislim, da je na tem. Ste tudi vodja Strateškega sveta za zdravstvo, to je posvetovalno telo predsednika vlade, ki obravnava ključna vprašanja zdravstvene politike v Sloveniji, kot so čakalne dobe, regionalizacija zdravstvenega sistema in zakonodajne spremembe. Saj je zdaj, ko vodite tak svet, vaša percepcija zdravstvenega sistema na eni strani in dela Ministrstva za zdravje in vlade na drugi strani kaj spremenila? Zelo. Prišel sem sam s tistim splošnim vedenjem, da se nič ne da spremeniti, da je nemogoče, da se ne da, da ne vem, kakšne težave imamo. Tle sem pa spoznal, da praktično so vse probleme da rešiti. Nekatere res potrebujemo več let, nekatere lahko hitro, v nekaj tednih, mesecih, ampak marsikaj se v javnem zdravstvu da izboljšati, rešiti, zato da deluje boljše. To sem bil pa zelo presenečen. Praktično ne morem verjeti, da se da vse to narediti, kar je ministrstvo, vlada, kar smo naredili na tem področju, pa upam, da se bo še. Kaj konkretno zdaj počne Strateški svet? Katere tematike obravnavate? Trenutno smo se delamo nekoliko manj, kot smo na začetku. Veliko stvari ministrstvo pripeljalo do konca. Trenutno zaključujemo temo regionalizacije, organizacije zdravstva na področju regij. To bo zelo pomembno, tudi potem zakon o zdravstveni dejavnosti. Se bo mreža zgradila na regijskem območju, se bo praktično upravljalo zdravstvo v regiji, na regiji, ne iz države. To temo zaključujemo in počasi smo lotili česa drugega še. Ljudje so ponavadi, ko govorimo o regijah, zelo, kako bi temu rekla, prestrašeni, ali bodo oni v svoji regiji izgubili bolnišnico, pa ne bo tam, kjer bi si jo želeli. To so laži, ki jih je tudi Zdravniška zbornica producirala. Namen regije postavili so že odprej po zgledu območnih enot NIJZ-ja. Znotraj vsake regije je velika bolnišnica, nekateri imajo še manjše, potem zdravstveni domovi in naš namen je vse to povezati, zato da bi delovalo boljše, lažje, da bi imeli na primer enotno nabavo, enoten informacijski sistem. Predvsem pa je važno tudi, da se bo znotraj regije spremljalo obolevnost državljanov v regiji in na podlagi tega potem tudi urejalo in planiralo razvoj zdravstva, kadrovalo, po potrebi širilo storitve. Tako da se nam zdi regija taka zaključna enota, na kateri se da marsikaj upravljati, ne pa samo centralno iz Ljubljane. Kaj vas je najbolj presenetilo, da se je zdaj spremenilo, pa se prej nikoli ni? Vse se spreminja. Recimo, po 30 letih mene malo moti, da se govori, da ta zakon o zdravstveni dejavnosti samo ločuje javno zasebno. To je samo ena od točk tega zakona, ki mogoče tudi ni celo najbolj pomembna. Recimo, govorimo o regijah, ministrica obljubila v enem letu po sprejetju zakona se bo postavila javna mreža zdravstvenega varstva. To se 30 let ni zgodilo. Cel kup stvari v tem zakonu, ki so zelo pomembne, pa vsi molčijo o tem. Meni osebno, mi smo že prejšnjem strateškem svetu pod ministrom Bešičem priporočali, predlagali regijsko ureditev zdravstva, zdaj bo pa to prišlo dejansko v življenje. Marsikdo tudi reče, da je enotna napotnica, ki velja za vedno, če se ne motim, en tak izraz, da je tudi to uspeh te vlade.
Je, čeprav to je treba še eno od naslednjih tem bomo imeli tudi to, bomo analizirali, kaj je to prineslo, če so kje težave. Ne. Ampak to olajša v bistvu pacientom. Olajša tudi manj zaposluje zdravnike, ampak se kaže tudi nekatere možnosti zlorabne. Že sami ste omenili, da govorimo zgolj o ločitvi javnega in zasebnega zdravstva. Želela bi, da pač predstavite, zakaj je pomembno, da imamo v Sloveniji javno zdravstvo. Si ljudje sploh predstavljajo, kako je, če ga ne bi imeli? Jaz ne potrebujem živeti v državi, ki nima urejenega javnega zdravstva. Tudi ne želim si se neko pusto bo medicino, če bo prišel bolnik k meni, tako je v Združenih državah Amerike, ki nam jih zdaj skušajo nekateri kazati kot lep zgled, da pride bolnik v ambulanto, najprej preverim, kakšno ima zavarovanje in se pol odločim, a ga bom sploh zdrav, tega ne želim. Jaz hočem živeti v državi, kjer je zdravstvo dostopno vsem, revnim in bogatim, pa ni treba iz žepa plačevati storitev in hočem, da imajo vsi državljani pravico do zdravstva, brez da obubožajo ali pa celo niso zdravljeni, zato ker nimajo denarja. Če se to zgodi v Sloveniji, ne gre kamor hoče Slovenija, ne propade. Vi ste kirurg na Onkološkem inštitutu v Ljubljani, kjer zdravite najzahtevnejše primere in ponavadi so tudi ti najdražji, pa jih verjetno zasebne zdravstvene ustanove ne bi vzele v Sloveniji v obravnavo. Ja, težjih bolnikov, ker jih zdravimo tudi zavestno, v minus ne bi zdravili. Mi smo zdaj izbrskali podatke ZZZS-ja, da predstavimo ljudem, kaj to pomeni. Ne? Najdražje zdravljenje raka je lani znašalo dobrih 17.000 evrov. Takšno terapijo je prejelo 10 pacientov. Za zdravljenje raka možganov in centralnega živčevja, ki stane 14.301 evrov, pa je bilo zdravljenih kar 214 ljudi. Onkološki inštitut je lani za zdravljenje prejel skupaj skoraj 188 milijonov evrov. Se mi sploh zavedamo, kaj bi pomenilo, če bi ne imeli javnega zdravstva in krepili zasebno? Večina bolnikov ne bi bila zdravljena. Pa tudi zelo malo ljudi v Sloveniji je sposobno že pa plačati take terapije. Terapije so dražje, kot vam je ZS predstavil. Velika večina ne bi bila zdravljena. Tako da pa tudi Slovenija, tudi bogatejše države od Slovenije, imajo slabšo dostopnost do onkoloških zdravil, kot jih imamo v Sloveniji. Tako da to je biser, ki ga moramo vzdrževati in ohraniti. Če nam to razpade, nam razpade vse. Ta vlada je pogosto soočena z novo skovanko davčni primež, a ne? Koliko smo obremenili ljudi, domnevno z davki, ampak nihče pa ne pove, zakaj vse se porabljajo davki. Eden od teh je tudi javno zdravstvo. Zdravstvo že ostane, je zmeri dražje, ampak se pravi, tukaj ne smemo popuščati. Vsak državljan mora imeti pravico, ki plačuje zdravstveno zavarovanje, mora imeti pravico do zdravljenja in boš da raje na kakšnem drugem področju popustimo, kot da se odpovemo temu. Slovenci tudi zelo zaupajo v zdravstveni sistem. To je pokazala zadnja raziskava o ogledalu Slovenije, agencije Valicon. Ljudje namreč še vedno najbolj zaupajo reševalcem in gasilcem. Po zaupanju so za njimi medicinske sestre, na 5. mesto pa so se z 9. povzpeli zdravniki. Torej 3 zdravstveni poklici med prvimi 5 poklicnimi skupinami, ki jim najbolj zaupamo. Kaj vam to pove? To me zelo veseli, pomeni, da ljudje z zdravstvenim sistemom nimajo tako slabih izkušenj, kot se nekateri trudijo dokazati. Upam, da bomo to ohranili naprej. Ta stavka, ki se je začela lani, predlani že, in še vedno traja stavka zdravnikov, torej ni omajala poklica zdravnika. Torej pomeni, da še obstajajo v Sloveniji ljudje, ki zaupajo zdravnikom. Očitno zaupajo. Meni žal te stavke že od začetka je bilo jasno, da iz tega vse skupaj ne bo nič. Vsaka poklicna skupina potrebuje sindikat. Mislim, da zdravnike ga nimamo več. Vi ste bili član kdaj? Sem bil, ko sem pa videl, kaj se v ozadju dogaja, kaj Fides počne, na nekaterih področjih sem se izpisal. Še en svetel primer imamo v zdravstvu. Na našem uradu smo pripravili kampanjo Javni sektor za vse in pogledala si bova video babice Nuše. Je babica v Mariboru in v tej kampanji predstavljamo različne poklice, ki so del javnega sektorja in njihova sporočila. Pa poglejva. Marsikdo misli, da je naše delo veliko manj odgovorno. Sem Nuša Podbregar, diplomirana babica. Zaposlena sem v porodnišnici Maribor na odseku za intenzivno nego in terapijo.
novorenčkov. Drugače pa naše delo poteka tako, da delamo z prezgodaj rojenimi novorenčki in pa z bolnimi novorenčki. Moramo biti v veliko podporo mamicam. Prednost zaposlitve v zdravstvu je predvsem to, da se ta poklic res je zaželen in so potrebe zelo velike. Največji občutek ponosa nam, medicinskim sestram in babicam, je, da pomagamo in damo ta občutek varnosti pacientov. Če imaš res srce za ljudi, se mi zdi, da bo to zate le ne služba, ampak tudi poslanstvo. Ja, res redki poklici ti omogočajo to, da vsak dan narediš nekaj dobrega. Včasih najmanjše stvari zasedajo največ prostora v tvojem srcu. Babica Nuša je dejala, če imaš srce za ljudi, bo zate to ne le služba, ampak tudi poslanstvo. Kako vi gledate na poslanstvo zdravstvenih delavcev? Verjamem, da sva se oba v teh njenih besedah prepoznala. Jaz sem kot mlad zdravnik 4 mesece preživel na oddelku za otroško kirurgijo med pediatri in to je bil oddelek, ki je deloval sanjsko, žal je imel kasneje veliko težav in takrat sem rekel, da si vsi zaposleni na tem oddelku od čistilke do najvišjega profesora zaslužijo dvojno, trojno plačo, kar so počeli, kako so reševali te otroke, uboge otroke, kaj vse so naredili za njih in vidim v teh besedah sestre, da je oseba, ki me razume, kaj sem zdaj rekel. Premalo se govori, zelo se nas prikazuje strani zdravniške zbornice, denar, imamo pravico služiti privatne, ampak premalo se govori, da smo tle zaradi poslanstva. Ne. Prav je, da smo plačani in tako slabo, tudi zdravniki nismo plačani, ampak naše poslanstvo je zdravljenje ljudi, ne pa borba z ustavnim sodiščem, z odvetniki, z ne vem čim, ali bomo lahko popoldne delali pri zasebnikih ali ne. Naše poslanstvo je zdravljenje bolnikov. Vlada, pa mislim, da je tudi to že v sprejeti noveli zakona o zdravstveni dejavnosti v Državnem zboru, da bi bilo več denarja namenjeno za tiste, ki bodo več delali v javnem zdravstvu. Je to nek način, da se spodbudi ljudi, da ostanejo v javnem zdravstvu oziroma da ne odhajajo? Vsi ne bojo toliko odhajali. Prikazujejo vsakega zdravnika, ki gre ven, ampak pejte si pogled recimo oddelku za plastično rekonstruktivno kirurgijo, koliko kirurgov je šlo zadnjih 20 let brez tega zakona. Nagrajevati je treba ljudi, ki delajo več. To je tudi zadeva tega zakona, ki jo zdravniške organizacije se zelo trudijo zignorirati, zato da bi se nagrajevalo, kar pa je zelo pomembno, to ne govorimo samo o nagrajevanju zdravnikov, ampak vseh, ki delajo v javnem zdravstvu, da bi se jih stimuliralo, nagrajevalo zato, ker so pripravljeni delati več, bolj kvalitetno, več časa in prav danes sem pisal v našem vodstvenem onkološkem inštitutu, kako bi to uvedli v operativnem bloku, ker delam predvsem za medicinske sestre, tehnike v zdravstveni negi, ki se res zelo trudijo, vlečejo popoldne operacije, ampak zato niso nagrajeni. Bomo videli, to bo lep test, kako nam bo to uspelo. Tisti, ki dela več, ne bo nagrajen. Žal, zdravniška organizacija v tem ne vidijo kaj dobrega. Res je, vsu se je plas kritik na ta zakon, celo da je neustaven. Kako vi gledate na to? To ne vem, to bojo povedali ustavni sodniki. Da je tako zelo neustaven, dvomim, ker so zelo dobri pravniki sodelovali pri pisanju tega zakona. Ampak vseeno, da ponovim, ta zakon ni samo ločitev zdravnikov, ki bodo delovali javno ali pa zasebno. Da poudarim, mi imamo veliko koncesionarjev, ki delajo pošteno, strokovno in zelo dobro. Imamo pa tudi vmes izjeme, ki so črne ovce med njimi in ti vodijo to propagando proti zakonu. Jaz sem večkrat tudi koncesionarjem rekel, zakaj ste tiho, nekdo vas zlorablja. Čeprav delate sami v redu in pošteno, koncesionarji so del javnega zdravstva, so del javne mreže in ni to za enači, zdaj so pa zdaj vsi, ne vem kaj, nestrokovni kriminalci, ne vem kaj, velika večina dela zelo dobro. Tudi to mi je žal, da v teh konfliktih se izpostavlja, češ da je pa tle zdaj nek zid med javnim in zasebnim. Gre sam za to, da se postavi pravila igre, kako se bo delalo v javnem, kako se bo delalo v zasebnem. Tudi zdravniki iz javnega bo lahko delali pri koncesionarju, nenazadnje bo lahko tudi koncesionar prišel delati v javni sistem, ampak delo samoplačniške storitve ima pa zelo veliko vprašanje, a spadajo v javni zdravstveni sistem. In tam, ker je veliko samoplačniških storitev, mislim, da dopoldne javni zdravstveni sistem šepa. Kritiki, zlasti zdravniška zbornica in sindikat Fides opozarjajo, da bo zakon omejil dostopnost zdravstvenih storitev, torej ravno kontra, kot mi dva zdaj govoriva, da bo lahko delal več zdravnik v javnem zdravstvu in celo podaljšal čakalne dobe. Jaz sem nekaj časa sledil izjavam zdravniške zbornice in Fidesa, recimo
o odhajanju masovnem, odhajanju zdravnikov v tujino, potem smo prosili Republiški statistični urad, če nam dajo podatke. Sem bil kar presenečen, kako malo zdravnikov je zapustilo Slovenijo. Vsakega je škoda, ampak ne tisto, kar nam pravijo. In ogromno je izmišljotin pravljic, medicina temelji na dejstvih, evidence-based. Te izjave, predvsem zdravniške zbornice, nekaterih zdravniških organizacij so pa brez analize, brez dokazov, brez vsega in to je žalostno, da se zdravniške organizacije uporabljajo take metode. Mogoče bodo kje težave, ne? Ampak vsekakor pa ne si sami enkrat ne soseda, do zdravniška zbornica pa analizira vse svoje napovedi, kaj se je uresničilo. Ministrica je rekla, da bo sistem sprva zanihal ob teh spremembah. Kako vi vidite? Mogoče na posameznih oddelkih po večini, pa ne. Sem prav, pejte pogledat te najbolj izpostavljene oddelke, koliko ljudi jih je zapustilo v zadnjih 20 letih, pa še ni bilo zakona. Pa jih je veliko? Zelo veliko. Zaradi? Ne vem. Reorganizacija slabih? Ne, tudi zaradi denarja bi zaslužili več, tudi zaradi slabega vodenja nekaterih oddelkov. Na to ste vi veliko opozarjali, ne? Tudi konec koncev za Onkološki inštitut vodstva. Kako vodstva v bistvu igrajo svojo vlogo v zdravstvenem sistemu? Zelo različno. Jaz sem že kdaj rekel, ko smo pisali ta zakon, da če se lahko kdo pritožuje, so to direktorji javnih zdravstvenih zavodov, zato ker na njih bo padla velika odgovornost. Konec koncev jih bo zaposleni vprašali, kako boste pa nas nagrajevali. Direktor bo moral biti hudičevo sposoben, da bo znal tudi imeti denar, ponuditi drugačno organizacijo delo, da se več naredi, pa imeti denar za nagrajevanje. To bo težko. Manjka še reforma plačevanja storitev SPP-jev. Ne vem, kaj se zdaj dogaja na ZZS-ju s tem, ker nekatere storitve so podplačane in težko bodo potem direktorji stimulirati zaposlene, ne to počnejo, kako sploh, da bi jih nagrajevali. Tako da veliko dela bo za direktorje. Upam, da bo tudi eden od razlogov, da nesposobni direktorji ne bodo več prihajali v javni zdravstveni sistem, ker ne bodo zmogli, ki bodo zaposleni odnesli v enem letu. Bi pa morali, mislim, da več narediti še na nagrajevanju direktorjev, vodstvenega kadra. Prav je, če se recimo zamislite z direktor Univerzitetnega kliničnega centra v Ljubljani, koliko ljudi vodi, kakšna odgovornost je, koliko dela, prav je, da bi bili ustrezno nagrajeni. Nekaj se spreminja, ampak mislim, da še premalo. Ne. Čakalne dobe. Recimo, ko si bolana, ne, pa se želiš potem z napotnico prebiti do specialista, najprej vidiš čakalne dobe, ponekod so se skrajšale, ponekod imajo ljudje občutek, pa ne govorim, da se niso skrajšale, ampak občutek je, da se niso, da dolgo čakajo. Kaj je bilo storjenega na tem področju in bi še morali narediti? Jaz sem neposredno ukvarjati se s čakalnimi dobi, treba se ukvarjati s sistemom, ki bo deloval boljše. So pa seveda vprašanje, smo zmeri starejša populacija, nenavadno je, kako se število napotitev povečuje. Za nekatera področja se človek vpraša, smo res praktično bolan narod. Pa tudi nimamo metodologije spremljanja čakalnih dob, ni prav jasno, kako jih spremljali. Meni je važno, da sistem deluje, da deluje boljše, potem bojo pa tudi čakalne bolj uravnotežene, pa pričakujem tudi večjo odgovornost ZZS-ja, ki bo spremljal storitve, potrebe, kvalitete in tudi tam, kjer se začnejo razvijati čakalne dobe ukrepov na razne načine, tam, kjer so pa kratke, pa očitno je tudi finančna plat zdravljenja tako dobra, da izvajalci to delajo raj. Očitno je tudi plus finančen, da se tam regulira in denar preusmerja tja, kjer so največje težave. Tako da to upam, da bo tudi ZZS v kratkem začel bolj aktivno početi. Ja, se vidimo, skoraj vsaka bolnišnica, razen ene se mi zdi psihiatrične, ima na koncu potem izgubo, ne? Ampak... Treba je plačevanje storitev analizirati. Ta SPP je bil že kdaj postavljen, ni se reformiral, ni se spreminjal. Tudi medicina je napredovala, nekatere storitve so zginile, nekatere so cenejše, večina je pa dosti dražjih. Ne moramo pa v eni javni bolnici reči, tega ne bomo delali, ker je podcenjeno in to ustvarja izgubo. Ampak mislim, upam, da se bo pod to vlado še tudi to področje uredilo. Vi ste sicer z bolnišnice, kako bi pa ocenili primarno raven? Govorili smo veliko o pomanjkanju družinskih zdravnikov, da jih težko dobimo, jih uvažamo s tujine. So to še vedno izzivi? So izzivi. Mi smo se zelo veliko na strateškem svetu na začetku ukvarjali s tem področjem.
Mislim, da smo pripravili kar dobre predloge, več kot 70 predlogov, kar nekaj jih je že prišlo v življenje. Je pa treba še delati naprej. Zopet me moti to negativna reklama družinske medicine, kako je slabo, kako jih je premalo, kako so preobremenjeni, marsikaj je res. Ampak ne bi radi zdravniška zbornica pozitivne plati kazala, recimo pri nas katastrofa, če bereš medije, pa so prišla delegacija iz Avstrije in so bili prijetno presenečeni, kako imamo primarni nivo urejen. Marsikaj je bilo narejeno, lahko je še prostora za izboljšave, tudi kar se tiče, zdaj je več zanimanja med mladimi za družinsko medicino. Sem presenečen, marsikaj študent, ki na vajah mi reče, da bi rad postal družinski zdravnik. Uvoz, grdo rečeno, zdravnikov se je povečal, zanimanje, čeprav so nam pravi, da ga ni več. Po nekdanjih republikah Jugoslavije je veliko zavod za zaposlovanje, organizira tam zaposlitvene sejme, zanimanje zdravnikov in ostalega kadra zdravstvene nege je zelo visoko. Želijo si priti v Slovenijo, so pa v Sloveniji nepotrebne ovire, da se potem težje zaposlijo. Kaj je tle jezik problem? Jezik zahteva se ne vem kakšno znanje, čeprav bi se povprečno inteligenten človek jezika najhitreje naučil, če bi ga dali delati v okolje, kjer ga rabimo in se po 3 mesecih poslali na izpit oziroma tečaj, ampak se spreminja. Zanimanje za delo v Sloveniji v zdravstvu je še zmeraj veliko. Nekje sem videla neko anketo, da so zdravniki prišli nazaj iz tujine zdaj v tem času. Tudi prihajajo, ni tako slabo. Smo specializantko, ki se je vrnila iz Avstrije in se ne bi vrnila nazaj v Avstrijo. Prej ste omenili, da se zdi, da je vsak Slovenec bolan. Mislite, da to na primarni ravni napišejo na potnico, se zaščitijo? To je težko, to je potreba analizirati. Primar je zlata vreden, to je, dobiš za vložen denar največ. Na bolnišnica je veliko dražja, dosež nekaj, kar na primaru za veliko manj denarja. Zato je treba primar vzgajati, financirati, stimulirati, paziti, kaj se dogaja, recimo zdravstveni dom Tolmin, težave, ki jih imajo zaradi napak preteklosti. Zdajšnji direktor se zelo trudi. Veliko stavimo na to organizacijo zdravstva po regijah, kjer se bojo lahko potem zdravstveni domovi bolj aktivno pomagali med sabo, postavitvi mreže, kjer se bo dalo planirati glede na starost, upokojevanje, potrebe, tudi vnaprej planirati zaposlovanje družinskih zdravnikov. Skratka, družinsko medicino je treba poslušati, ker je na tisto, kar da od sebe, daleč najcenejša v zdravstvenem sistemu. Zdaj, ko ste omenili Tolmin, saj sva že nekaj rekla, dostopnost pa kljub temu bo ostala na enaki ravni do zdravnika, dostop do zdravnika. Zelo se trudijo, direktor se zelo trudi, tudi išče zdravnike okoli, tudi iz južnih republik. Upam, da mu bo uspelo. Vam je še kaj takšnega posebnega ostalo, ko ste malce prepletli politiko s svojim operativnim delom pri svetu? Kakšna podrobnost? Pa veliko prijetnih zgodb, zelo veliko ljudi, zanimivih sem se rečel, veliko sem se naučil. Imamo zelo zanimive posameznike v strateškem svetu, pripravljeni so se nekaj donirati družbi, pustiti nekaj za sabo, dobre ideje imajo. Ni mi žal, da je šlo nekaj časa, ampak mi ni žal. Če se ne motim, ste se tudi povezovali s svetom za prehrano? Tu smo imeli par akcij, glede trošarin tudi. Zdaj vidim, da je šlo naprej. Ne veliko, ampak nekaj je bilo. Torej ni se tako črno, kot se zdi? Ne, ni črno, samo se moramo zavedati, da če hočemo to ohraniti in izboljšati, je potrebno veliko dela. Predvsem pa ne smemo za noben denar dopustiti, da se nam ta biser zdravstva sesuje. Bi morda še kaj dodali? Kakšno posebno sporočilo? Hvala. Hvala vam, da ste bili z nami. Gospod Brecelj, ostanite še naprej takšen človek, kot ste, s srcem. In hvala vam, da ste bili z nami, gledalke, gledalci, poslušalke in poslušalci. Nasvidenje.